Lepo pozdravljeni. Moje ime je Dina Potočnik, sem vodja službe za študentske zadeve in na kratko vam bom predstavila, zakaj je študij na DOBA fakulteti pravi študij za vas. Torej za vse, ki ste ambiciozni in pa znanja željni ter si želite razviti svojo osebno in pa poslovno kariero. Pa se posvetimo naši prezentaciji. Skupaj spremljamo kazalnike gospodarske klime v Sloveniji, ki so po nekaj letih pozitivni in v teh dneh so prav poletno zacveteli. Veseli nas, da so se prebudila tudi podjetja in ponovno začela vlagati v razvoj zaposlenih na področju izobraževanja in jih tudi nagrajevati. Čas je torej za optimističen pogled v prihodnost. Je pa tudi res, da je odločitev za študij izjemno pomembna življenjska odločitev. Nekateri celo pravijo, da je odločitev za pravi študij takoj za odločitvijo v družini in izbiri službe. Da vam bomo olajšali izbiro, vam bom v tej kratki predstavitvi predstavila, zakaj smo drugačni od drugih, kakšne so posebnosti in prednosti študija, kaj lahko pričakujete od študija na DOBA fakulteti, na koncu pa vam bom pokazala tudi online študij v okolju, v katerem boste študirali vaš izbran magisterski program. Vse analize strokovnjakov, tako v Sloveniji, kot tudi v tujini, kažejo, da so bolj izobraženi manj na udaru trga delovne sile, kot tisti z nižjimi ravnjo izobrazbe. In zato velja bolj kot kadarkoli prej, da je znanje odlična naložba za prihodnost. Da bo naložba študija na DOBA fakulteti izkoriščena optimalno, pa lahko pove tudi podatek, da se DOBA fakulteta uvršča med fakultete z največ diplomanti med izrednimi študenti. Da študij in diploma prinašata napredovanje in pa višjo plačo, ocenjujejo tudi delodajalci naših študentov in pa diplomantov. Delodajalci pri svojih zaposlenih že med študijem opazijo pozitivne spremembe, osebnostno rast, pozitivnejšo samopodobo, večjo samozavest in zavzetost. Zato tudi ne preseneča podatek, da je kar 65% delodajalcev zapisalo, da je njihovemu zaposlenemu, torej našemu magistrantu, diploma pri nas prinesla napredovanje, višjo plačo oziroma so bili prerazporejeni na delovno mesto. Torej postali so vodje ali pa na kakšne večje odgovorno delovno mesto. Na DOBA fakulteti izvajamo 4 podiplomske magisterske programe. Pomembno je, da so vsi programi javno veljavni in pa akreditirani. Našim 3 programom, mednarodno poslovanje, organiziranje in management socialnih dejavnosti ter management vseživljenjskega izobraževanja, se je v letošnjem letu pridružil še en čisto popolnoma nov, aktualen in pa sodoben program marketing in prodaja. To je prvi in edini program v Sloveniji, ki tako močno povezuje ti 2 področji. Pomembno je, da veste, da vsi naši programi temeljijo na povezovanju strokovno-teoretičnih izhodišč za prakso. In prav ta sposobnost takojšnjega neposrednega dela oziroma prenosa novih znanj v prakso je tisto, kar delodajalci danes pričakujejo kot ključno sposobnost posameznika. Seveda imajo magisterski programi kar nekaj specifik in se normalno da razlikujejo od diplomskih programov. Konec koncev gre za korak više, za stopnjo više. Pomembno je, da veste, da so naši magisterski programi usmerjeni v prakso, v inovativnost in pa v etično in družbeno odgovorno ravnanje. Vsi programi so izrazito interdisciplinarni in zato so tudi zelo primerni za vse, ki prihajate, ne tako, ki nimate predizobrazbo tako zelo usmerjeno v ekonomijo ali v poslovne vede, ampak prihajate tudi iz tehničnih ved. Pri magisterskem programu je osrednja metoda dela problemsko učenje, torej delali boste na konkretnih študijah primerov, na diskusijah, simulacijah, spodbujali bomo kritično razmišljanje, seveda z upoštevanjem različnih vidikov. Ker je sodobnost na DOBA fakulteti vedno na prvem mestu,
je seveda potrebno, da je sodobno tudi gradivo. Zato je veliko krat literatura in pa gradivo tudi v angleškem jeziku. Seveda to ne pomeni, da boste študirali v angleškem jeziku, ampak gre samo za gradivo. Delo v magistrskih programih temelji na sprotnem delu študenta, kar pomeni, da delate sprotne naloge, sprotne aktivnosti in pa seveda na timskem in pa individualnem delu. Sodobnostna doba fakulteti se kaže skozi različne vidike. Na eni strani se odraža v strukturi programov, kjer je seveda možnost izbirnosti precejšna. Verjamem, da ste si že ogledali predmetnike posameznega programa in ste videli kar nekaj izbirnih predmetov in pa izbirnih modulov. Na takšen način si boste sami lahko delno oblikovali program po svoji meri in pa seveda tudi po potrebah. Na drugem mestu se sodobnost odraža v vsebinah programov, kjer boste poleg temeljnih strokovnih vsebin osvojili tudi tako imenovane kompetence 21. stoletja. To so sposobnost komuniciranja, obvladovanja IT-ja, iskanja in pa obvladovanja informacij, sposobnost timskega dela, sposobnost sprejemanja in pa prilagajanja spremembam, pozitiven življenjski odnos, proaktivnost, etičnost in tako naprej. Seveda je pomembna sposobnost tudi reševanje konkretnih problemov. In prav s tem se boste skozi študij veliko srečevali. Delali boste na konkretnih študijah primerov iz Slovenije in pa iz tujine. Sodobnostna doba fakulteti pa se seveda odraža tudi v aktualnih vsebinah. Videli ste skozi predmetnike, da se boste srečevali skozi predmete, ki jih v Sloveniji sploh ni, kot je recimo pozitivna psihologija, kreativno razmišljanje. Skratka, gre za neke predmete, ki jih boste srečali samo na naši fakulteti. Seveda pa ti predmeti in pa programi ne bi bili tako sodobni, če ne bi bilo odličnih visokošolskih učiteljev, ki so ves čas v stiku z svetovnimi trendi. Da pa je fakulteta ves čas v trendu, pa dokazujemo tudi na področju povezovanja z gospodarstvom, organizacijo različnih strokovnih dogodkov doma in v tujini, kamor vabimo seveda tudi naše študente magistrskih programov. Na dobo fakulteti smo še posebej ponosni na naš edinstven online študij, ki smo ga razvili sami in se danes ponašamo že z 15-letno tradicijo in izkušnjami pri izvedbi. Vse naše magistrske programe izvajamo samo v online izvedbi. Izjemno kakovost našega online študija pa dokazuje tudi najvišji možen certifikat, mednarodna akreditacija UNIQ, ki ga imamo edini v Sloveniji in pa v jugovzhodni Evropi. Doba fakulteta je tudi edina fakulteta v Sloveniji, ker študij izvajamo v celoti online. Torej, od prvega magistrskega predmeta do zaključka. Srečali se bomo na zagovoru magistrske naloge in pa seveda potem na podelitvi diplomskih in pa magistrskih nalog. Ta študij omogoča študij vsem vam, ki vam osebne in pa poklicne omejitve onemogočajo ali otežujejo študij, kjer je potrebno biti fizično prisoten na srečanjih ob določenih urah in pa dnevih. Torej, študij in pa znanje smo pripeljali k vam domov. Vsako leto na dobi študira okoli 1000 online študentov iz kar 35 držav. In tudi to je posebnost naših online magistrskih programov, pri nekaterih predmetih boste delali tudi v mednarodni skupini. Dejstvo je, da je online študij danes svetovni trend, ki ga na dobi že 15 let uspešno izvajamo. Študentje pa pri online študiju najbolj cenijo fleksibilnost in pa podporo, ki jo imajo pri študiju, a o tem nekoliko več na koncu, ko vam bom potek online študija tudi pokazala v učnem okolju Blackboard. Na začetku pa se nekoliko sprehodimo skozi online študij. Za marsikoga gre za popolnoma nov pristop. Zato bodite brez skrbi. Mi vas bomo dobro pripravili na študij. Najprej bomo imeli skupaj v mesecu, konec meseca oktobra, uvodni dan, kjer se bomo srečali fizično, za tiste, ki ne boste uspeli ali ste v tujini, se bomo srečali online. Ta dan je namenjen spoznavanju načina študija na naši fakulteti.
Potem po online dnevu oziroma po uvodnem dnevu boste imeli online uvodni teden, ki je namenjen spoznavanju načina študija online. Torej, takrat boste že sami aktivno delali. Šele potem boste začeli s prvim predmetom. Predmeti na magisterskem študiju si sledijo eden za drugim. Torej, v enem trenutku boste imeli en predmet, ki bo trajal od 5 do 6 tednov. Seveda, brez podpore na vsakem koraku ne bo šlo in mi vam zagotavljamo, da jo boste imeli veliko te podpore. Kljub temu, da boste študentje online, se boste zelo močno čutili del naše fakultete, saj boste delali in tudi v timu. Vse naloge, ki jih boste delali tekom posameznega predmeta, tekom posameznega tedna, se bodo sproti tudi ocenjevale. Torej, od vašega profesorja in pa online mentorja boste ves čas prejemali povratne informacije, tako da boste vedeli, kako uspešni ste pri posameznem predmetu. Seveda vam svetujem, da naloge oddajate pravočasno in pa v skladu z navodili. In se boste le tako lahko bolj temeljito spremljali in sledili tempu online študija. Ko se bo predmet zaključil, ta se lahko ali pa tudi ne zaključi z online testom, bo čas za nov predmet. Tako kot sem pa že povedala, online študij vam bom na koncu prezentacije predstavila tudi v živo, konkretno na enem predmetu magisterskega študija. Kljub temu, da boste študirali online in bo na eni strani vas računalnik, na drugi strani boste sami, pri študiju ne boste nikoli sami. Mi imamo na DOBA fakulteti izjemno razvito celostno podporo. Pred študijem vam tako že nudimo svetovanje in pa informiranje, tudi osebno. Dobro je, da dobro preberete spletne strani, obiščete še kakšen informativni dan v živo ali pa tudi online, še več se jih bo zvrstilo. To je danes samo kratka prezentacija. Pokličite nas, pišite nam, skratka, morate biti dobro seznanjeni z načinom študija in pa s programom, v katerega se vpisujete. Le na takšen način bodo vaša pričakovanja za študijem tudi uresničena. Med študijem vam bomo nudili vso podporo. Na eni strani torej tehnično podporo, če bodo kakršnekoli težave z samim IT-jem. Potem boste imeli seveda pedagoško podporo strani učiteljev in pa online mentorjev, ki vas bodo spremljali vsak dan. Online mentor ima dve vlogi. Na eni strani je vaš motivator, spomni vas na kakšno oddajo naloge, na drugi strani pa je online mentor strokovnjak na področju predmeta, ki ga boste v nekem trenutku imeli. Torej, vam je na voljo za kakršnakoli vprašanja. Če ste v zagati, ne razumete dobro naloge, želite informacijo, ali ste na pravi poti, potem ne znajdete se pri gradivu, takrat vam bo online mentor na voljo in online mentor vam bo odgovoril 7 dni v tednu v roku 24 ur. Seveda pa boste imeli tudi veliko podpore s strani fakultete. Imeli boste vodjo programa, ki je pri nas na fakulteti in vam je na voljo za kakršnokoli vprašanje. Potem imate podporo e-referata, pa tudi, če bi bilo kdaj potrebno, psihološko, finančno in pa karierno svetovanje. Po študiju se naše poti ne bodo razšle. Srečevali se bomo v alumni klubu, kjer bomo skrbeli za vaš dodaten karierni razvoj. Predvsem na DOBA fakulteti negujemo profesionalno komunikacijo in seveda to pričakujemo tudi od naših študentov. Le tako bomo namreč skupaj skrbeli za primerno raven in pa ugled DOBA fakultete. Seveda pa študij na DOBA fakulteti v magisterskih programih ne bi bil tako odličen, če ne bi z nami sodelovali res odlični profesori iz prakse. Naši učitelji imajo poleg ogromno teoretičnega znanja tudi izjemno bogate in pa dragocene praktične izkušnje, kar seveda dviguje kakovost izvajanja naših magisterskih programov.
Pomembno je, da so sposobni zrcaljenja teorije v prakso in s tem tudi študenti razvijate skozi študij sposobnost takojšnjega prenosa znanj v svoja delovna okolja. Tako, smo že čisto proti koncu prezentacije in čas je, da se sprehodimo skozi naše učno okolje Blackboard. Do učnega okolja Blackboard boste lahko vedno dostopali kadarkoli in pa kjerkoli. Torej, preko katerega koli računalnika, preko telefona, preko tablice. Seveda, v tem posameznem predmetu je zelo veliko informacij, zato vam svetujem, da mobilne aplikacije, torej mobilne telefone in pa tablice uporabljate samo za prebiranje kakšnih obvestil in pa gradiv, naloge pa opravljate za svojim računalnikom ali prenosnim ali statičnim. Vsak predmet poteka na enak način. V učnem okolju Blackboard vas bodo vedno čakala obvestila. Tukaj sicer vidite obvestila predmeta, ki se je izvajal v letošnjem letu, zato smo že tudi pri zadnjem tednu. Kar je pomembno za vas, je levi meni. Pri vsakem predmetu boste že dva tedna pred pričetkom predmeta dobili dostop do gradiva. In v prvih dveh tednih, torej pred pravim pričetkom predmeta, prva dva tedna bosta namenjena študiju literature. Po zaključku tega drugega tedna bo sledil samoevalvacijski test, kjer boste lahko sami preverili vaše pridobljeno znanje, ki ste ga pridobili skozi študij literature. Šele potem boste pričeli z aktivnim delom predmeta, kjer boste pričeli tudi s komunikacijo z učitelji in mentori. To je takšen blag in pa zelo kakovosten uvod v posamezni predmet. Kot sem že omenila, predmeti si sledijo eden za drugim in vsak predmet traja od 5 do 6 tednov. Torej, aktivnega dela je od 5 do 6 tednov. Pri vsakem predmetu imate uvod v predmet, kjer je predmet na kratko opisan, kaj so cilji predmeta, kdo je nosilec predmeta, kdo je online mentor, ki vas bo spremljal in tako zelo na kratko o posameznem predmetu. Potem je tukaj gradivo, ki sem ga že omenila. Pri vsakem predmetu boste imeli veliko različnih vrst gradiv. Eno so gradiva, ki so v obliki klasičnega učbenika, potem so lahko tukaj online gradiva v obliki video prispevkov ali študije primere. Skratka, zelo različno gradivo, ki je vedno pri vsakem predmetu objavljeno. Tako kot vidite, imate obvezno literaturo in pa tudi priporočeno literaturo za tiste, ki želite nekaj več. Predmeti potekajo oziroma v vsakem tednu boste imeli pri posameznem predmetu potem še točno določene aktivnosti, ki jih morate opraviti. Torej, kaj boste spet cilji posameznega tedna in pa ponovno, katero literaturo boste tukaj uporabljali. Potem pa so tukaj že spodaj tudi naloge, ki jih morate opraviti do določenega roka. Kot boste videli, v tem predmetu so študenti imeli recimo nekaj individualnih in pa tudi timskih nalog. Vsaka naloga pa je zelo natančno tudi opisana znotraj, torej kaj se zahteva od vas. Torej online študij je na eni strani zelo fleksibilen, ker vam omogoča, da študirate kjerkoli in pa kadarkoli. Na drugi strani je pa zelo načrtovan način študija in vas skozi posamezne predmete, skozi posamezne tedne, naloge vodijo do uspešnega zaključka predmeta. Pri predmetih pa so seveda tudi online predavanja, ki jih imenujemo webinari, so zelo interaktivni. To so predavanja, ki so napovedana že vnaprej in jih izvaja učitelj, visokošolski učitelj in pa lahko da tudi zraven online mentor. Vsa predavanja se tudi snemajo, tako da imate lahko študentje naslednji dan možnost vpogleda v posnetek.
Vse te naloge, ki jih boste delali skozi prvi teden, drugi teden, tretji teden, pa se bodo sproti tudi ocenevale in tako jih boste lahko spremljali v zavihku moje ocene. Tukaj študentje vidijo, kako in koliko točk dosežejo pri posamezni nalogi. Zelo pomembna pa je seveda pri online študiju komunikacija. Komunikacija poteka na več različnih načinov. Z online mentori največkrat poteka v forumih. Tudi med samimi študentje zelo velikokrat poteka v samem forumu. Seveda pa študentje pri timskem delu uporabljajo tudi druge oblike komunikacije, kot so klepetalnice, pošiljanje e-pošte, četi, blogi, forumi in podobno. Seveda je zelo pomembno, da je ta komunikacija dostopna tudi online mentorju, zaradi tega, da vidi mentor in pa profesor, da vidita prispevek vsakega posameznega člana. Kot sami vidite, v forumih je vedno zelo veliko prispevko. Gre pa za klasičen forum, nič posebnega, če kliknemo van, tukaj objavite, tukaj vidite zelo veliko komunikacije, Metka Nežič je bila mentorica, študente spodbujala, torej gre za klasičen forum, oblikujete obvestilo in ga tudi shranite in pa objavite. Tako, to je čisto na kratko o učnem okolju Blackboard. Vabim vas, da online študij preizkusite tudi sami pred vpisom. Imate namreč možnost, da lahko online študij tudi brezplačno preizkusite. Tako, svetujem vam, da si poletne mesece vzamete del časa tudi zato, da razmislite o svoji prihodnosti, da razmislite o tem, kaj si želite, kakšne so vaše ambicije, da dobro preberete študij, online študij in pa programe, ki jih izvajamo na naši fakulteti. Če imate kakršnokoli vprašanje, smo vam na voljo seveda vsi sodelavci na dobi. Informacije iz prve roke o našem online študiju in pa načinu študija na naši fakulteti pa boste dobili tudi od naših ambasadorjev, diplomantov. Zagotovo tudi sami poznate koga, ki je že uspešno diplomiral oziroma magistriral na naši fakulteti. Sicer pa sledite nas na Facebooku ali Twitterju. Torej, sprejmite svoj osebni izziv, izkoristite priložnost in se pridružite uspešnim študentom, magistrom naše fakultete. Želim vam prijetne poletne dni in verjamem, da se naše poti srečajo v mesecu oktobru, ko bomo začeli z študijem v naših magistrskih programih. Lep dan in lep pozdrav!